No, tako torej. V lastne roke se mora ta škatla izročiti. Ampak, ja, sedaj ni nikogar doma. Torej, ljuba moja škatla, boš morala pač še nekoliko počakati, preden prideš v lastne roke. Ampak, le kaj tako diši? Kaj tako diši ta škatla? Na noben način ne morem razvozlati. Preveč raznovrstnih dišav je tu notri. Zelo sem radovedna, kaj je. Mož, ki jo je prinesel, je prišel nepričakovano, hitro in tako nepričakovano in hitro tudi odšel. Samo na hitro je zaklical. V lastne roke, v lastne roke. O, ja, tukaj je pa še pismo. Bog si ga vedi, kaj je v njem. Hvala za vabilo. Žal pa se moram upravičiti. Izkoriščam priložnost, da društvu čestitam ob okrogli obletnici in vam v svojem imenu in v imenu občine Jesenice za prihodnih 20 let zaželim veliko ustvarjalnih dosežkov. Želim vam uspešen nastop in vse dobro ob praznovanju obletnice. Župan! Kaj samo sabo govoriš in gudrnjaš? Kako da bi se s tem prepirala? Na! Ti pa tvoja škatla. Za krčmarja Jurija. Marija Palovšnik, predsednica Farnega kulturnega društva Koroška Bela, vabljena k besedi. Nič vas ne vidim, ampak en lep dober večer vsem skupaj, članom, nečlanom, vaščanom, sokrajanom, tu blizu, daleč naokrog, predvsem pa gostom nocojšnjega večera. Med nami pozdravljam magistra Petra Bohinca, vodja kabineta ministra za kulturo. Miha Rezarja, podžupana občine Jesenice. Miloša Možino, predsednika Zveze kulturnih društev Jesenice. Predstavnike društev, šolnike, pravzaprav res to prav dobrodošli. Pa smo skupaj 20 let. Danes naj bodo pomembne številke, čeprav ne povedo veliko. Na pot, ki smo jo prehodili skupaj, smo ponosni, naj se zdi kratka ali dolga. V 20 letih nam je uspelo ohraniti osnovno idejo, okrog katere se je društvo oblikovalo in raslo, in sicer, da bi združevali, izobraževali, učili in nasmejali. In kako se je začelo? Na ustanovnem občnem zboru nas je bilo 41. Do drugega občnega zbora pa je bilo v društvu že 113 članov. Danes nas je 160. 106 žensk, 54 moških. Najstarejša članica je stara 99 let, povprečna starost članov pa 61. Med nami ni več nekaterih ustanovnih članov, ki so bogatili dogajanje, tudi pobudnika za ustanovitev društva Branka Čošina, starejšega, ki nas je z gorečo ljubeznijo do kraja, naroda, slovenskega, lepega, preteklega in sodobnega spodbujal pri delu 10 let. Pripravili smo skoraj 1000 dogodkov. Pogledalo si jih je skoraj 90 tisoč gledalcev. Od januarja 1999 se na Koroški Beli vedno kaj dogaja. Hiša, v kateri se odvija večina dejavnosti in ki je bila leta 1993 po denacionalizaciji vrnjena župniji Koroška Bela v zelo žalostnem stanju,
obnavljamo in vzdržujemo s prostovoljnim delom in s prispevki članov in simpatizerjev in v njej obujamo dejavnosti, ki so se v njej že odvijale. V društvu je zaživelo več gledaliških skupin, ki so na oder postavile 26 predstav za odrasle, 13 za otroke. Predstave so se uvrščale na regijska srečanja, dve med njimi, Maček v žaklju in Sneguljčica, tudi na državno srečanje. Na oder je stopilo kar 56 otrok in 23 odraslih članov. Prejeli so bronaste, srebrne in zlate Linhartove značke. Zelo ponosni smo, da smo uspeli privzgojiti ljubezen do gledališča, saj sta dve nekdani članici otroške gledališke skupine. Prvič sta na odru stali pri 10 letih, prevzeli režiranje otroških predstav. Zato ne čudi dejstvo, da je nocojšnji večer prav gledališki. V razstavnem prostoru kulturnega hrama smo postavili 154 razstav. Gostili avtorje, ki so se predstavili prvič in jim tako pomagali pri vstopanju v prepoznavnost, gostili akademske ustvarjalce, predstavljali lokalne umetnike. Vedno pa je bil ta otvoritveni večer priložnost za spoznavanje, druženje in učenje. Velik in bogat je prispevek domačega krožka ročnih del, ki je živ in dejaven od prvega leta. Pohvali se lahko tudi z nagradami in pohvalami iz Mednarodnega festivala vezenja v Velenju. 2017 je prejel priznanje Zveze kulturnih društev Jesenice. Številen in dejaven je bil v društvu tudi otroški pevski zborček Drobtinice. Nekaj časa je živel celo literarni krožek. Organizirala so se otroška in mladinska srečanja ter oratori. Ostala pa so predavanja, literarni večeri, koncerti, prireditve ob slovenskih praznikih in tako imenovane tradicionalne prireditve. Romanje na Brezje, križev pot na Ajdno, izdelovanje beganic, pirhanje, prvomajska budnica, tombola, izdelovanje adventnih venčkov, miklavževanje in adventni večeri. Na četrtem občnem zboru leta 2002 sem prisotnim brala naslednje misli. Prijeten je občutek, ko se ozrem po dvorani in vidim, da je polna. Hkrati pa vem, da vas verjetno sem ni prignala gola formalnost, ampak nekaj, čemu rečemo pripadnost. Društvo je stopilo v četrto leto svojega delovanja in redko kdo si je na samem začetku upal misliti, da bo zlezlo pod kožo oziroma v kri, da bo njegovo delovanje dobilo take razsežnosti, da bomo uspeli postaviti na noge dvorano, da bodo prireditve privabile tako različne ljudi in nastopajoče, ki se niso ustrašili naših neurejenih prostorov. Kulturno dogajanje v domačem kraju smo zbudili. Zbudili smo iz kulturnega spanja kar nekaj posameznikov. Pomembno je predvsem to, da društvo zbira v popoldnevih in večerih otroke, ženske, igralce, pevce, ljubitelje planin, živali, rož, potopisov in da zbiranjem zbližuje in povezuje. Veseli me, da se o društvu govori, da o njem razmišljajo, razpravljajo in pišejo. V današnjem trenutku, ko je večina okupirana z zaslužkarstvom, je še kako pomembno, da imamo tu na vasi prostor, kjer se čas ustavi, ker imamo priložnost pogledati čez, v preteklost, sedanjost, v prihodnost, začutiti korenine, začutiti sami sebe, to, kar smo, ne tisto, kar drugi želijo, da bi bili. Smo sicer kamenček v mozaiku dogajanja v občini, Sloveniji. Kaj, če tega kamenčka ne bi bilo? In kakšne so želje in cilji društva? Med drugim boljše sodelovanje z župnijo, več posluha za naše delo v Zveze kulturnih društev in na občini Jesenice, spodbuditi več mladih v delu v društvu, dvigniti kvaliteto prireditev in ohraniti voljo do dela. No, tako leta 2002. Kje smo danes? Želje in cilji so se v glavnem uresničili. Že leta 2003 smo prejeli diplomo občine Jesenice. Slavnostni govornik nocojšnjega večerja je predsednik Zveze kulturnih društev Jesenice. Občina sofinancira dejavnosti in projekte društva. Povezani smo s številnimi domačimi društvi in z osnovno šolo. Ministrstvo za kulturo je društvu dodelilo tudi status delovanja v javnem interesu na področju kulture. Nocojšnji večer delno sofinancira Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Včasih smo obveščali preko tiskanih zloženk društva, danes imamo ažuren Facebook in že precej številne sledilce in prijatelje.
Danes imamo medijsko podporo. Na začetku so bila novinarsko-časopisna Ušesa gluha. Zadnji projekti, ob stoletnici spomina na bombardiranje vasi, Hrast zgodbo, nekateri še sledijo, so presegli okvire nepomembnega vaškega društva. Reference društva so številne in argumentirane. Zato hvala najožjemu timu sodelavcev in načrtovalcev. To sta Andrej in Petra. Hvala najzvestejšim obiskovalcem prireditev. Hvala vsem, ki se odzovete na vabila, dostavljena v poštne nabiralnike. Hvaležni smo za Svetinovo dvorišče, ker je včasih dvorana premajhna, oziroma je pri sosedu lepše. Hvala vsem, ki potrpite s prometom in nerodno parkiranimi avtomobili. Hvala vsem domačim mojstrom, ki priskočite na pomoč, ko vas hiša potrebuje. Hvala sosedu za rože, ki jih postavi na okna hiše vsako leto. Zares hvala vsem, ki aktivno ali pa tudi bolj skrito poskrbite, da se imamo fajn. Naj nam Bog nakloni čas, zdravje, moči in volje za naslednjih 20 let. Želim vam lep večer in naj ostane v spominu. Sedaj predajam besedo gospodu župniku Petru Nastranu. Veliko vlogo pri ustanavljanju, organizaciji in izvedbi družbenega življenja včasih je odigral prav župnik. Škoda, ker se mu v naši polpretekli zgodovini marsikdaj krati ali napačno razlaga njegove zasluge pri vzgajanju in izobraževanju preprostih ljudi. Brez duhovnikov bi marsikje ljudje ostali ali postali duhovni sirote. Dobrodošli na dvorišču naše župnijske cerkve na Koroški Beli. Lepo pozdravljeni. Ob 20. obletnici ustanovitvi Farnega kulturnega društva čestitam vsem članom in vsem sodelavcem, dobrotnikom društva, vsem, ki se trudite požrtvovalno in tako resnično vključujete na nek skrivnosten način tudi za Boga in za kulturo, ki ima v srcu odnos do Boga. Farno kulturno društvo ima veliko moč s svojo vključenostjo v kraj in povezovanjem v širini. Povabim vas pa kot župnik tudi posebno tiste, ki ste se mogoče od cerkve oddaljili, da bi se spet približali zaradi svoje vesti, zaradi svojega blagoslova, tudi odrešeniku Jezusu. Cerkev v današnjem času vabi ljudi k obnovitvi krstne milosti, da bi obnovili svojo zavezo z Bogom tako, da obnovijo krstne obljube, da obudijo vero in spet začnejo moliti in zaupati v Boga in mu izročati življenjske stiske. Tako so vedno odprta vrata za vas, tako v cerkvi, kot v župnišču in vam bom tudi lahko pomagal in bomo skupaj iskali Božjo voljo in vabljeni lepo tudi s svetnimi mašami, saj so darujejo za naše odrešenje. Naj vas spremlja, vas Božji blagoslov, tudi ta večer, prijeten večer vam želim. Še dobro uro časa imam, da se obrijem in napravim. Kam neki sem založil svojo britev? Čudno. Tu na mizo sem jo dal. Ali sem jo dal omaro? Sej ni igla. Slep tudi nisem. Kam neki sem založil to svojo iglo? Ja, križena gora, kaj pa še ti delaš tukaj? Kaj ste mu tu viliš, pojdi, zdaj so drugi na vrsti. Ja, na vrsti je gospod Miloš Možina, predsednik Zveze kulturnih društev občine Jesenice. Prosim, gospod Možina, beseda je vaša. Spoštovani kulturniki, spoštovani podžupan Miha Rezar, predsednica Farnega kulturnega društva Marija Polovšnik, gospod Bohinec,
vodja sekretarijata na Ministrstvu za kulturo in gospod župnik dr. Peter Nastran. Spoštovani letošnji nagrajenci, nagrajenci prejšnjih let, spoštovani predsedniki društev in vsi, ki ste nocoj z nami. Dobrodošli na slavnostni akademiji ob 20-letnici Farnega kulturnega društva Koroška Bela, na kateri bodo podeljena priznanja javnega sklada za kulturne dejavnosti v območni izpostavi Senice. Ko takole mine 20 let, se radi ozremo v preteklost. Se s hvaležnostjo spominjamo ljudi, ki so ustvarjali in še ustvarjajo, spomnimo se pomembnih dogodkov in dejanj. Ponosni smo na delovanje Farnega kulturnega društva Koroška Bela, ki je vključeno v Zvezo kulturnih društev Jesenice, saj so v zadnjih letih dosegli vidne uspehe na občinski, regijski in državni ravni. Na to smo lahko in moramo biti Jeseničani še prav posebej ponosni, saj svojimi dosežki ne dokazujejo le prodornost lastnih idej in dejavnosti, temveč ob tem vedno znova opozarjajo na občino Jesenice, iz katere prihajajo in ob svojih uspehih posredno ali neposredno izpostavljajo. Zveza že vrsto let usmerja, svetuje, promovira jeseniško lokalno ljubiteljsko kulturno dejavnost in sicer prek založništva, izobraževanj, prireditev ter drugih aktivnosti. Svoj pomen in vlogo je vsa ta leta ohranila in razvijala prav zaradi entuzijastov, ki verjamejo v ljubiteljstvo, so delovni, dejavni, strpni in kakovostni. Poslanstvo Zveze kulturnih društev Jesenice je še naprej v združevanju in povezovanju kulturnih društev v pripravljanju in soorganizaciji kulturnih prireditev, svetovanju, pripravljanju seminarjev, delavnic, tečajev, spremljanju kakovostnega napredka skupin, izdaji revij in drugih publikacij, podeljevanju priznanj za dosežke in nudenje pomoči pri izposojanju inventarja društvom, ki ga potrebujejo. Ponosni smo tudi na dobro sodelovanje z vodjo območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za ljubiteljske kulturne dejavnosti Jesenice. Kultura je zelo širok pojem in težko ga je hitro opisati. Vsem pa je zagotovo jasno, da gre za skupek dosežkov, vrednot človeške družbe, ki se kažejo kot rezultati človekovega delovanja in ustvarjanja. Ne pozabimo, da gre za dejavnost, ki jo obsega področje človekovega umskega, zlasti pa umetniškega delovanja. Vsi ljubiteljski kulturni ustvarjalci in poustvarjalci se ukvarjajo z dejavnostjo nepoklicno. Razna ljubiteljstva jim zapolnjuje vedno bolj dragocen prosti čas. Marsikdo pa po svojem delovanju celo presega meje ljubiteljstva in zato je vredno in vse in vsakega posebej danes nagraditi z velikim aplavzom. Ljubiteljska kultura je res način življenja, ki prehaja z generacije na generacijo. Vanje vloženega obilo znanja, talentov, časa in materialnih sredstev posameznikov, ki na ta način manifestirajo ne le svoje osebne odlike, ampak tudi značilnosti in posebnosti okolja, v katerem delujejo. Zato je ljubiteljska kultura deležna podpore zelo širokega kroga ljudi, kar se kaže tudi množično udeležbo na številnih kulturnih prireditvah. Naj se v koncu nagovora zahvalim vsem, ki s svojimi posameznimi in skupinskimi dosežki na ljubiteljskem kulturnem področju bogatijo družabno življenje Jesenic in okolice. Dosežki so plod trdnega dela, pogosto plod odrekanja in dosežke ne bogati ne denar, ampak pohvala. Nekaj iskrenih bo izrečenih danes in prav bi bilo,
da pohval ne zmanjka niti ob drugih priložnostih. Ej, neumnost daleč sega. Samo znati je treba neumnost sebi pridobrniti. Ako bi midva tega ne znala, danes za večerjo stradala. Polovico sveta dan danes živi od same neumnosti in sleparije. Zakaj bi tudi midva ne delala tako? Če se drugim svet na glavo ne podere, se tudi nama ne bo. Nič ne bodeš delala, samo gospodinjila mi bodeš. Zadaj pa tako. Še v grob me bode spravil, če ne pojde prej v Ameriko. Kulturno društvo Koroška Bela vabi na slavnostno akademijo ob 20. obletnici društva s kulturnim programom, ki jo priredi. V sredo, dne 14. avgusta, zvečer ob 9. uri pred cerkvijo svetega Ingenuina in svetega Albuina na Koroški Beli. Današnji gofiji včasih zelo težko krčmariti. So takšni, ki radi plačajo, pa so tudi takšni, ki še raje odnesejo. Posebno tujci so takšni. Ti naročijo jed in pijačo,
A ko je čas plačati, pa izginejo. Ali sedaj bom tudi jaz drugače postopal? Od vsakega tujega človeka, ki stopi v mojo krv, bom najprej zahteval plačilo. Dovolj so mu nesli te potepuhi. Ali sedaj mi ne bodo več? Pazil bom na te potepuhe. Dobar dan, gospod Krčmar. Dobar dan, žlahtna gospoda. S čim vam moram postreči? No, gospod Krčmar, kaj imate takega za naš prazen želodec? Nič nimam pripravljenega. Polento in kislo repo imam, ali hočeta? Žeja me, žeja tako, da od same žeje komaj govorim. Imam tudi klobase, prave domače klobase. Gospod Krčmar, prinesite pol litra najboljšega, kar ga imate v kleti. Takoj vama prinesem, takoj. Hočem reči, vam prinesem tudi klobase. Fina, fina gor! Klobas pa kar cel koš. Da se bo mi zalomila. Takoj vam prinesem. Prostite, gospoda, od mene se zdita malo prerevno oblečena. Dovolj je tega, gospod tovariš pojdiva. To je že nesramno, da se upa take trapa sprdavstvo. Kaj ti najbrže sumiš, da mi dva nimava denarja? To sem najbrž hoto reči. Kaj ti ljudi po obleki sodeš, trapac neumni? Sem poglej, tukaj je denarja, sami bankovci po 100 kron. Kaj hočeš, da ti naprej plačava? Trapac neumni, če ne bi bil tako žen, ne bi niti sekunde ostal pod tvojo streho, razumeš? Tako vam prinesem, gospoda. Kako si upaš vreči listnico na mizo? Če bi jo Krčmar vzel roke, bi hitro opazil, da je prazna, kakor naslikal so. Saj si videl, kako se je prestrašil, ko sem zaobil nad njim. Ljudi je treba znati strahovati. Meni pa se zdi, da se bo midva danes zopet enkrat do sitega najela in napila, kakor se spodobi za gospoda, kakršna smo midva. Samo znati je treba. Nisva začon študirala črne šole. Ne vem. Meni se zdi ta Krčmar predvsej prebrisan. In jaz, kakor veš, imam ravno takšno denarnico, kakor ti. Suh sem, kakor popel. Nimam božjaka pod streho. Ne bodi no mevža, kaj neki se bojiš? Še bolj prebrisane Krčmare, kot je tale svoj ognala. Meni pa se zdi, da nima, bog si ga vidi, koliko soli v glavi. Prostite, gospoda, da sta morala toliko časa čakati. Se namreč ravno nastavil. Poglejte, kako rumeno je, kakor cekin. Barvo ima pa res lepo, samo če je tudi dobro. Na srečo, brat. Dobro, fajn, Vince. Poskusite, poskusite, potem bo ta spoznala. Takšno se ne dobi posod. To se da piti. Gospod Krčmar, lahko ste ponosni na vašo vinsko klet, ki ima tako dobro vince. Ej, to se bo pilo kakor mleko. Dobro, dobro, vince, ja ne da bi se hvalil, ali takega ne dobita povsod. Takšnega še nisem pil, če ravno sem posrkal že marsikatero kapljico. Vama, naredim kaj, južinja mislim na klobase. Seveda, seveda, to se spodobi, saj sva že pošteno lačna, ne? Takoj vama napravim, samo malo potrpljenja bo ta morala imeti. Namreč sem sam doma, vsi stali so na polju, oče, hlapec, dekla. Žena nima več, odkar mi je umrla. Dobra ženka bila ta moja ranka tinca. Koliko časa pa je, odkar vam je ženka umrla? 2 leti bo, ne 3 leta je, odkar je umrla tinca. Ravno tisto leto, ki jo se toča potolkla. To je bilo žalostno leto, nikoli ga ne bom pozabil. Imenitno se zabavlja. To bo smeha danes večer v gostilni pri Črni kavi, ko bova zbranemu v mizju pripovedovala o tem, kako sva Krčmarja namazala. Ne hvali dneva pred večerom. Tako sem nekje prav ali pa slišal, ne vem zagotovo. Samo pazi, da se ne bo tvoja kavarna spremenila v špekabro. To bi bila šaltava, ko bi morala zopet ričet jesti. Še sedaj ga imam želodcu. Zatorej, pijmo! Pimo! Sladko vince piti, to me veseli, dobre volje biti svoje žive dni, svoje žive dni brez vseh skrbi. Pimo, dokler živimo! To me srce
krčmar, kje si? Želite, gospoda. Prinesite še pol litra. Tako je, gospoda. Ko bi krčmar videl, kakšne namene imava, bi nama drugače postregal. Tako mislim tudi jaz. To je ravno prav, da ne ve. Samo da ne posluša ta človek. Misliš, da je tako zvit? Nič se ne ve. Če ne je drugače, samo iz radovidnosti, daj se gospoda pogovarja. Ha, ravno sedaj gre s klobasami in z vinom. Pojužina, živijo. Upam, da bodete zadovoljni, ne bodete še večkrat obiskala mojo krčmo. Bodeva, bodeva. Kadar bo zopet priložnost? Lep duh imajo. Izvrstne klobase, gospod krčmar. Ko bi cesar vedel, kako dobro znate klobase treti, bi vas prav gotovo vzel za kuharja. Niti v mesto se ne dobi kaj takega. To je klobasa, hočem reči, to je mož. Dobre so moje klobasice. Človek bi jih pojedel kar 20 kilogramov. In takšnega vina bi človek izpil najmanj 40 litrov. To bi bilo življenje. Prostite, gospoda, kar tja vam dam vprašam. Kam sta namenjena? A to se da težko določiti. Mogoče merite kakšno cesto. Cesto pa večkrat meriva. Posebno, kadar se nalizeva takšnega, kakor še ne taš. Ne, zemljemerca pa nisva. Sta mogoče, gospoda, iz mesta, mislim, s kancelije. Da se ne bodete toliko glave bilili, s tem, kaj delava, vam poveva. Mi dva sva preiskovalca zakladov. Preiskovalca zakladov? Da, ali kratko rečeno, zaklade iščeva. Čudno. Kako in na kakšen način pa iščete zaklade? To je najina skrivnost. Mogoče, gospoda, tudi mene naučila te skrivnosti. Ne bi bilo za sto, nič ne rečem, da bi ne bi vrgal par kron za to. Prav lahko, nič lažjega kot to, samo... Močati morate. Končal bom kakor zid. Poglejte, s pomočjo te palice vam vzdignela vsak zaklad. Ta palica ima v sebi tako moč, da kjer leži zakopan zaklad... Trikrat poskoči! Jaj, kaj takšnega? Ja. Kakšnemu drugemu bi mi dva ne izdala najne skrivnosti. Ampak, ker vidiva, da ste bol in da znate močati, sva vam povedala to brezplačno. Zasto? To se pravi, mi dva ne potrebujeva denarja, ker ga imava dovolj. No, nikaj nama boste pa vam da ne dali. 6 parov klobas. In 2 steklenica vina. Ste li zadovoljni? Kaj ne bi bil zadovoljen? Še več vam dan, če hočete. Torej, idite po vino in klobase, potem gremo pa na zaklade. Prostite, gospoda, kdo pa mi bo porok, ta čas, ko jaz pojedem v klobase, da mi vidva ne odtečeta? Šmintrani krčma, ali ne zaupen? Ne bojte se tega, mi dva ne storiva. Da bodete bolj prepričan, nesite mojo suknjo s seboj. To je kupčija! Dobro je bilo kosilo. Še boljše bo pa večerja. Ej, neumnost dalim svega. Zapoznati je treba neumnost sebi vprit obrniti. Ko bi mi dva tega ne znala, bi danes za večerjo stradala. Polovico sveta danes živi od same neumnosti in sneparije. Zakaj bi tudi mi dva ne delala tako? Če se drugim svet na glavo ne podere, se tudi lama ne bo. Da vikni, bratec, dvigni, bratec, skupico in praznijo po viznijo. Mesto! Dovolj je te telovatbe, ker mi dva nisva pretelovatca in bi si lahko v teh prostih vajah kakšno roko ali pa nogo zgodila. Zato predlagam,
da lepo mirno sedeva in počakava, da pride krčmar s svojim tovorom. Kaj lahko se mu namreč vzbudi sum, da ga misliva naplahtati? Ker tako nezaupljivega krčmarja pa še nisem srečal. Tukaj, gospoda, so klobase in vino. Dobro, gospod krčmar! Sedaj pa lahko gremo po zaklade. Samo malo počakajte, da zaprem prašičev hlev, da mi kakšen ugrapo ne pade. Tako, gospod krčmar. Stej, njoma, stej. O, sreča, trikrat sreča! Zaklad sem našel! O, ti srečni krčmar! Tukaj, tukaj, ravno tukaj leži. Daj mi hitro košče krede, da zaznamujem, kje leži zaklad. Kreda nima, najprej sem jo izgubil. Krčmara, imate kaj krede? Krede imam na cente. Hitro, hitro, vse nama gre po sreči. Pogledali slučajno, ne prihaja kakšen nepovabljen gost. Gosto, kivača. Nikoga ne. Samo prešičem padel krčmar in ugrapa. Gospoda, tukaj kreda. Tako, sedaj je zaklad naš. Kdaj pa ga bomo izkopali? Takoj pričnemo, samo potrebnih reči si moramo priskrbeti, ki jih potrebujemo pri kopanju. Vi ostanete za sedaj tukaj, mi dva pa greva iskat potrebne reči, ki jih potrebujemo pri skopavanju zakladov. Juhuhu, kakšna sreča mu je doletela. Kdo bi si pač mislil, da ima v svoji hiši zakopan zaklad? O, ko bi imel moja rajka tinca še živa, to bi gledala. Kaj ni mogla še par let počakati, pa bi se sedaj prijala s parankom Hmašika kormati županja. Tako, tukaj so sedaj vse potrebne priprave, ki jih potrebujemo pri kopanju zakladov. Ali sedaj nam ostane glavno vprašanje? Kdo bo zaklad vzignil? O, kakšno vprašanje! Zaklad vendar dvignem jaz ali pa ti? Ne, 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 ne. Midva imava že dovolj denarja. Zaklad naj vzdigne krčmar, saj je njegov. Moj je moj. Ha. Poslušajte zdaj, da bodete natanko izpolnili, kar vam bodem zapovedal. Vse bom natanko izpolnil. Poslušajte. Poslušam. Vi pokleknete na sredo kroga, ki sem ga narisal s kredo. Potem vas jaz pokrijem s tole rjuho. In med tem ne smete niti besede se izpregovoriti. Potem vas jaz s tole palico trikrat udarim po hrbtu. Dva, tri. Pa ne pri hudo. To že vem jaz, kako hudo bom udaril. Ne razumeli, niti besede se ne smete izpregovoriti. Če ni nič drugega, kakor samo to, da moramo učati. Gospoda, sta videla, vse bo natanko izpolnil, molčal bom kakor zid. Zaklad pa morate izkopati okrnjen s tole vjuho in molčati morate. Ste razumeli? Razumem že. Pokliknite torej. Gospoda, lahko samo še nekaj vprašam. Seveda, zakaj pa ne? Kaj pa, če pride sam Bog na svari? Če pride, ga že mi dva odženeva. Pokliknite torej. Ena, dva, tri. Samo še nekaj. Sedaj pa lepo pri miru bodite in Bog vas stvaril kakšno besedico izpregovoriti. Ena, dva, tri. Tako, sedaj lahko pričnete šteti do 50 in ko boste prešteli do 50, lahko pričnete s kopanjem zaklada, ki vam ga iz vsega srca privoščim. Ena. Je to prihaja? Ni več varno tukaj, tri, stran morava. Štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, Juri! Enajst, Juri! Dvanajst, Juri! Trinajst, Juri! Petnajst, šestnajst, ja! 17. Za božjo voljo, Juri! 18, ja, kaj pa je? Juri! 19, ja, Juri! 20, kaj pa je? O, Bog pomaga, Juri! Juri! 22. O, katra! Katra! 20, kaj pa je? Juri, vsi je smešalo!
Ja se mi je kar zdelo, da je bila kakšna nesreča, ker sem našla vrata v skrinjo odprta in enega mrtvega prešiča v jarku. Kaj praviš? Jaz neumnež, da sem varjel po tipu huma. Še je čas, brz zanima. Nimam časa se dolgo muditi, a se vseeno malo usedem. Ja.
Veš, noge me rade bole. Ja. Stara sem postala. Ja. Ko sem bila v tvojih letih, se nisem ustrašila še tako dolge poti in še tako težkega dela. Zdaj pa ne morem več. Komaj še kakšno lahko in majhno delo zmorem. Ker brez dela ne znam živeti. Vedno mer moram nekaj grebsti. Prestati ne morem, ako ni vsaka stvar na svoje mesto. Naša nevesta pa ni taka. Vse ima narobe in razmetano po hiši. Tam je lonec, tu ena skleda, tam spet metla, za vrat mima kotle. Tako je pri nas, da ni niti zapovedati. Če kaj rečem, je pa hitro ogen v strehi. Pred dobrega moža ima. Niči ne reče, aj dela kar hoče. Ko bi jaz imela takega moža. O, kaj ne dela tvoj mož, lepo s tabo. Ko bi vi botra vedela, kakšen je? Ja, glejte no. Sem mislila, da kar ni boljšega moža na tem svetu, kakor je tvoj Janez. Vi se niti mislite ne morete, kako je. Veno me rupije nad mano. Karkoli naredim, nič mu ni prav. Še niti kuhati mu več, da znam pomisli. Naj naredim karkoli hočem, veno me godrnja. Meni ni več za prestati. Od hiše pojdem, služim, ali pa kam drugam. Revica oboga, se si mi zdela nekam potrta in žalostna. Botra katra, prosim vas, pomagajte mi in svetujte mi kaj. Jaz ne moram te več tako živeti. Nekaj bi ti pa res svetovala. Miha Videža pokliči. Miha Videža? On ti bo gotovo pomagal. Toliki mi je že pomagal. Ja, kovačev, ki na homu je moža ozdravil pijačevanje. Ne. Jo, in kolačarjevi mici, ki je pred nekaj leti prerokoval, da bode vzela bogatega vdovca. In? In vzela ga je. Vzela ga je. In starega žagarja je ozdravil, ko so že vsi zdravniki in konjederci rekli. Le rakev mu naredite, njemu ni več pomoči. Miha, vidiš, ti bo gotovo pomagal. Če se sramuješ, iti sama. Pojdem pa jaz k njemu povedam, naj pride k tebi. Ma še danes pojdem, ker se mi tako smiliš, levica oboga. Kaj sem še hotela reči? Ja, ali ti kaj pridno nesejo kokoši? Ja, par jajc bi rada, če jih imaš pri roki. Veš, naše kokoši nič kaj pridno ne neso letos. Zdaj pa moram iti. In Videžu bom ukazala priti. Sam Bog mi je potro katro prinesel. Od sedaj bo tudi pri nas vse drugače. Ko bo mož vas drugim. Ko bi le Miha Videž kmalu prišel. Še kikalco prodala bom, za sladko vince dala bom. Ne grem, ne grem, ne grem. Urša, jaz grem gozd drva sekat. Pojdi dedec kamorkoli hočeš. Burja je danes pri nas, če ravno zunaj sonce sije. Res ne vem, kaj bo s to žensko. Vsaki dan slabša je. Na vse načine sem že poskušal ravnati z njo. Zle pa nisem uspel upraviti ničesar, zgrda še manj. Res ne vem, kaj bi počel z njo. Če ji rečem, naj naredi to, mir naredi ravno nasprotno. Res ne vem, kam sem takrat gledal, ko sem jo jemal.
Ja, tako je. Dekleta so vsa lepa, delovna, pobožna, pridna. Ko se enkrat poročijo, potem pa pokažejo svoje rožičke. Potem nosimo štise svoje življenje. Opoldne ne pridem domov, prinesi mi kosilo k delu. Seveda, dedec, za teboj bom nosila, kamarkoli boš hotel. Doma pa moje delo doma opravijo. Deklo si najmi, če hočeš. Kaj misliš, da bodem vedno mar za teboj letala? Saj tako ne bodeš drugega delal, kakor v senci ležal. Joj, kakšen je? Še ubil bi me, če bi me mogel skriti. Tu tudi potrebujejo moje pomoči, kakor mi je stara Katra povedala. Zopet se bo nekaj zaslužilo za pijačo. Brez pijače je vse pusto na svetu. Niti zagovarjate se ne morem dobro. Kače pike, otekline, božate se druge nadležne nadložne bolezni. Se to znam zagovarjati. Sile manj da ne bo. Kakor pravijo, ima žena malo predolg jezik. Ko bilo po mojem, bi ga je za polovico odrezal, pa je bilo dobro. Sicer pa, to je moževa stvar. Jaz sem zato poklican, da s pomočjo svoje učenosti pomagam ženi, da je bo mož vsem pokoran in obogljiv. Po mojem bi morala biti ravno nasprotno. Ker pa je dan danes svet narobe. In vsak misli na se, moram tudi jaz skrbeti za svoj žep. Joj, a niste vi Miha vedeš? Miha, sem Miha. Kako vesela sem, da ste prišel. Komaj sem vas pričakala. Vam je potra Katra kaj povedala? No, nekaj mi je povedala. Kaj pa bo takšnega? Moj mož, veste, moj mož je takšen, da vam niti povedati ne morem. A je vaš mož doma? Ne, drvarju v gozdu. Vem pa, da bo prišel drevi pijan in bo razgrajal. Prosim vas, pomagajte mi. Malo težko bo šlo, ker je vaš mož je zastarel grešnik. Zastarel grešnik? Pa vse ne bo za ston. Vse vam dam, karkoli boste zahtevali in naredim, karkoli boste hoteli. Povejte mi prav po pravici, kar vas bodem sedaj vprašal. Vse vam povem odkrito srčno, karkoli me bodete vprašal. Kolikokrat je vaš mož čez teden pijan? Čez teden? Nikoli. V nedeljo pa prav gotovo. Naslednji dan je vaš čemeren in siten. Lepe besede mi ne privoši cel dan kotrnja. Hudo, ja. To je pa res hudo. Hudo je. Hudo. To vem samo jaz. Prosim vas, pomagajte mi, če vam je le mogoče. Pomagal vam bom. Prinesite kos belega kruha.
Sedaj boš pa te čarovne besede izpregovorila. Le dobro poslušaj. A ne šido pužo man rokop. A še žižo robokop. A ne šido pužo man rokop. A ne šido bžužo še enkrat. Aneš. Aneš. Idop. Idop. Užom. Užom. Anrokop. Anrokop. Sedaj pa pojdi. Štirikrat okoli mize. Izpregovori čarovne besede. In vsakokrat deni košče kruha usta. Aneš. Žena. Idop. Bodi. Užom. Možem. Mutila lajka. Anrokop. Pokorna. Dobro. Druga polovica kruha, katera je še ostala, je pa za moža. Kadar pride mož domov, razdeli kruh na štiri dele, kakor sem jaz naredil, mož mora štirikrat okoli mize in vsakokrat deti košče kruha usta. Pa ako ne bo hotel? Ja, ga moraš pa prisiliti. Kaj pa mož najraje je? Dobro zabeljeno polento. Ja, skuhajmo torej takšno. In še nekaj. Medtem, ko bodo oni jedel, ne smeš ti niti besedice izpregovoriti. Vse bom na tako izpolnila. Koliko pa ste zaslužil? Kar povejte, kar želite. Malo moke bi rad. Da si skuha malo polente. Brez zabele ni dobra. Malo špeha bi rad. Prazniki so blizu. Par klobas bi prav prišlo. In pa par kron, za kozarec vina. Danes mislim slabo upravil. In če se bo prav dobro živilo, Bog daj bomo taki žensk na svetu, ki bi potrebovali moje pomoči. Tu je še par kron za pijačo. Hvala. In kakor sem rekel, na tanko se držite moje zapovedi. In zagotovo vam bo pomagalo. Hvala Bogu, sedaj sem dobra. Ko bi le mož kmalu prišel. Vse hvale vreden je tale Miha, vedeš. Aneš, idop, užom, anrokop. Aneš, idop, užom, anrokop. Pa kdo bi si mislil, da imajo te besede tako moč? Že sedaj se počutim srečno in zadovoljno. To bo pomagalo. Sedaj pa mora biti polento kuhat. O, Jurša! Uršika! Ženka moja! Urša! Baba, kam si se izgubila? Drva so ti nasekal, da jih bodiš imela za dve leti dovolj! Kdo je nec? Jaz? Jaz sem gospodar v hiši! Kaj pa je to? Polenta? Danes? Že dolgo je ni bilo pri hiši. Ali je kakšna butrinja? Je kdo umrl, kali? Svojega gododina obhajam. Veliko noč tudi ni. Lačen sem pa kakor volk, to se mi bo prelegla. Daj ti ne boš jedla.
Dobro je, da bi se jo šele na zadnji uri ne branil. No, zadnji parkrat. Ali si mogoče dala vstru po mesu? Aj, močiš in sediš kakor Lotova žena. Ne boš govorila? Nimaš jezika? Ali si ga dala v dinik sušit? Ne boš jedal več? No, vendar, enkrat si spregovorila, sem mislil, da si jezik izgubila. Zaj mi še par štist. Ne bom več. Veš, nekaj novega ti povem. Nazaj grede sem na Kalu par prašičev kupil. Pojdi si jih ogledat. Ako se ti dopade, jih vzemi, če ne, jih pa pusti, da ne bo želela besed kako lani. Da ne znam kupovati in si jim vse nad mogoče napake na svetu dobila. Eden je imel predolg rilec pa všesa prekratka, drugi je imel dolgo všesa pa rilec prekratek. Pusti, pusti, kar si kupil, si kupil. Saj si vendar ti gospodar pri hiši. Ta lepo skruha bo še pojedal. Zadost imam. Kaj delaš? Zakaj drubiš kruh? Se nisem piščanec. Ljubi Janez, nekaj bi te prosila, če me boš obogal. No, ne povej, kaj želiš. Tele štiri koške kruha še sneš. Če ni drugače, jih pa pojem. Saj sem vedela, da me boš obogal. Sedaj pa. Pojdi štirikrat okoli mize in vsakič deni kruh usta. Ženo, ali si pri pameti? Lepo te prosim, Janez. Ne bodi čudna, Urša, se nisem nor. Janez, za tvoje dobro gre, ubogaj me. Urša, ali si ti neumna, ali sem pa jaz pijan? Saj si mi obljubil, da me boš ubogal. Ne bodi čudna, Urša, ali misliš, da sem nor, da bom okoli mize letal? Zadnjikrat te prosim, Janez. Ne uganjaj neumnosti, Urša, da me narediš! Če ne pojde zlepa, pa pojde zgrda. Okoli mize mi pojde takoj! Urša! Pa kaj, ko bi Urša zdorila? Deni kruh usta! Lepo te prosim, Urša! Deni kruh usta! O, ti moj bog, zdorila je! Kakšne burke pa uganjate? Pomagaj, soseda, žena mi je zdorila. Jaz tečem po drožnika. Čakajte, sosed. Nikar si ne delajte nepotrebnih potov in stroškov. Urša ni zdorila. Le prelahkoverna je, prelahkoverna. Hvala Bogu, da je pri pameti. Ljuba soseda, vse vem, zunaj pred vrati sem stala. Malo soli sem si hotela naprositi na posodo. In slišala sem, kako je vedeš Miha zlorabil tvojo radovednost in lahkovernost. Ti iščeš vzrokov svoje nesreče tam, kjer jih ni. Pomoči in nasvete pa pri ljudih, ki ti jih ne morejo dati. Zapiraj vrata pred vaškimi klepetuljami in drugimi takimi ljudmi, ki drugega ne delajo, kakor poštene ljudi obrekujejo. Manjka ti potrpežljivosti in brzdanja svojega jezika. Ženski jezik je večkrat kriv zakonskih razprtij in nezadovoljnosti. Bodi potrpežljiva in se svojim možem prijazna. In videla boš, da se bo tudi v tvojo hišo naselila sreča. Ker potrpežljivosti in zatajevanja ni, tam tudi prave sreče in miru ni. Tako je. Thank you.
Pokotina še pridete novega. Da še v mojem imenu za ta zaključek tega čudovitega praznovanja predsednici in pa seveda društvu, vsem članom in članicam društva čestitam v imenu Ministrstva za kulturo, ki je nekako, bom rekel, nekako prepoznalo delovanje in pa seveda obljubilo tudi pomoč v prihodnje, tako da bomo skupaj v mesecu oktobru, ko bomo odpirali zgodbo s hrastom v našem ministrski galeriji, ker je minister tudi obljubil, da bo to zgodbo tudi odprl, skupaj predebatirali, kako bomo oziroma kako boste lahko lažje delovali v prihodnje. Tako da še enkrat hvala vam za ta čudovit večer, hvala vam in čestitam za vse, kar ste storili za nas do sedaj, za naš vaščane, ki vas seveda pridemo zelo radi pogledati in še enkrat za ta čudovit in navdihujoč večer. Hvala vsem vam. Javnega sklada Republike Slovenije v močne izpostave Senice podelim priznanja zaslužnim članom, pomeni bronasta Linhartova značka. Prosim, Filip Damjan Čušin, če se mi pridruži, da mu lahko čestitam. Čušina. Uh,
Barbara Čuši. Matija Palovšnik. Smo tudi pripravljeno darilo in sicer vabim predsednico Farnega kulturnega društva, da sprejme darilo Drevo življenja, ki bo spremljalo naslednjih veliko let njihovega delovanja. Dožnost v imenu javnega sklada Republike Slovenije območne izpostave Senice. Prav tako Farnemu kulturnemu društvu Koroška Bela jubilejno priznanje območne izpostave javnega sklada in čestita v imenu javnega sklada. Zato je to eno presenečenje in še enkrat iskrene čestitke Farnemu kulturnemu društvu Koroška Bela. Zelo presenečenje, je pa k besedi. Hvala vama. Kolike, ajte nalje. Vabim še podžupana Miha Rezarja. Občanke in občani. V imenu občine Senice vas lepo pozdravljam in obenem čestitam predstavnikom Farnega kulturnega društva Koroška Bela ob 20. obletnici delovanja društva. Pred 102 leti so bombniki sejali razdejanje nad Koroško Belo in čeprav lačni in brez strehe nad glavo so takratni prebivalci znali stopiti skupaj in vas popolnoma obnovili. Po obisku družabnih in kulturnih dogodkov na Koroški Beli se mi zdi, da po več kot 100 letih plani še vedno znate držati skupaj. Del zaslug za to neverjetno slogo brez dvoma lahko pripišemo Farnemu kulturnemu društvu. Z neverjetnim angažmajem posameznikov ste v 20 letih uspeli organizirati več dogodkov, katerih se ne bi sramovalo niti kakšno večje mesto. S svojimi programi vsakodnevno povezujete laščane, obenem pa skrbite za ohranjanje nesnovne dediščine, ki bi drugače šla v pozabo. Na podlagi pobud društva se je v registr nesnovne dediščine, kot sploh prve registrirane nosilce nesnovne dediščine z območja občine Senice, upisalo streljanje z Možnarji, pritrkovalsko skupino in pihalni orkester Senice Kranjska Gora. Časi, ko nas korporacije v želji po še večjih dobičkih potiskajo atomizacijo in egoizem, so morda za družbo še bolj nevarni kot tisti, ko so nad nami hromeli bombniki. Zato je danes še bolj kot nekoč pomembno, da imamo v naši sredini društva, ki nas povezujejo in kot nekakšno tkivo ščitijo našo družbo in skupne vrednote. Farno kulturno društvo Koroška Bela na tem področju opravlja izjemno delo in z bogatim naborom prireditev in programov krajane spodbuja k razmišljanju o sebi in o družbi, potruje enoumju in spodbuja lokalno pripadnost. Gre za družbeno bogatstvo, ki ga tehnologija in potrošništvo ne bosta premogli ne v naslednjih 20-ih, ne 100-ih, ne 1000-letih. Na tem mestu bi rad še enkrat čestital Farnemu kulturnemu društvu Koroška Bela in vsem članom ob okroglem jubileju. Hvala, ker nas vabite iz obdobja naših domov v prostore, kjer se rojevajo ideje.
Upam, da boste uspešno delo nadaljevali še v letih, ki prihajajo, in upam, da vam bomo znali prisluhniti in pomagati tudi predstavniki občine Jesenice. Hvala. Najlepša hvala, gospod podžupan. Klobase in vino. Bom zdaj za večer ga naredila in tudi vi sosedje boste z nami zajeli, ker danes je za nas velik praznik. Namreč, no, nekateri smo ozdravljeni lahkovernosti in lahkomiselnosti. O. Ker Fara praznuje, bo pa še najmanj oproščeno. Na zdravje za 20 let! Koliko kapelj, stolko let, Bog nam daj na svetni ampak ne, na koncu so ponavadi še zahvale. V imenu Farnega kulturnega društva in vseh nastupaj in tukaj nastupajočih povemo in se zahvaljujemo občini Jesenice in javnemu skladu kulturne Slovenije, ker sta sofinancirala ta projekt. Potem mojstrom, ki so nam oblikovali zvok in luči, podjetje DSP Sound, naša farna stojnica, kot si jo boste lahko ogledali, je od Martina Polci iz Zagorja pri Savi. Pomoč pri izvedbi prireditvi na prostem pa je prišla tudi iz Zavoda za šport, ki so nam postavili odr. Seveda se zahvaljujemo medobčinskemu redarstvu pri občini Jesenice za to, da so nas varovali. Za snemanje prireditve se zahvaljujemo foto in video Kolma in seveda župniji, hvala, ker nam je odstopila ta prostor pred cerkvijo. Na vse zadnje gre pa zahvala, da sta te dve igri bili postavljeni na odr naši predsednici, moji ženi, Mariji Palovšnik in prosim, da tudi ona pride Palovšca. Tako, zdaj pa ne pobegam, tam smo, imamo kar precej napečenega, nakuhanega, v kozarčkih se bo našla kakšna kapljica, tako da ostanite in se poveselite z nami. Hvala. Zdaj,